Pozdravljeni v kleti Goriška brda. Žal nam je, da se tudi letos na naš največji praznik Martinovo nismo uspeli uživo srečati. Ampak delček tega vzdušja vam bomo poskusili virtualno prenesti tudi v vaše domove. Skupaj z našimi sodelavci, kletarji, enologi vam bomo predstavili letošnji letnik, letošnjo trgatev in poleg tega tudi v vaše domove poskušali predstaviti briške jedi in da se boste na tak način lahko saj sami ustvarili vzdušje, ki je prepotrebno za današnji čas. Lep pozdrav tudi moje imeno, sem Darinko Ribolica, enolog kleti Brda, na nek način odgovoren za tole transformacijo grozdja, mošta v vino. Letošnji letnik, lahko rečem, da je en tak zelo poseben letnik, po svoje zelo drugačen, zelo težko ga primerjati s prejšnjimi letniki, zakaj letošnjem letu so se vse tele vremenske razmere resnično sledile ena drugi. Začeli smo s pomladansko pozebo, ki nas sicer ni veliko prizadela, kasneje veliko dežja, veliko suše, pa spet dež, pa spet suša, kar je rezultiralo posledično tudi zaradi zelo toplega avgusta in toplega in sončnega septembra, k temu, da smo z grozdjem in s kvaliteto pridelka izjemno zadovoljni. Letos bi začutili vso tisto kvaliteto in bogatstvo, ki ga daje briška zemlja. Tradicija nas pelje k temu zabivanju sodov, ne nazadnje tudi, kot vidite na sodu, imamo eno jabko, pravno v brici, jabolko, ki simbolizira tole martinovanje. Zdaj bi povabil Tanjo, da nam pove simboliko tele jabke, da bojo tudi ostali razumeli, zakaj je ta jabolka na martinovanju pomembna. Darinko, hvala za besedo. Lep pozdrav tudi iz moje strani. No, v Brdih in v naši kleti uporabljamo oziroma ohranimo staro tradicijo, to so martinci. V jabolka domača napičimo zelišča. No, če se jabolko lepo posuši in zelišča ostanejo dlje cajta sveža, to pomeni, da se nam obeta dober oziroma odličen letnik. Zdaj bi pa povabil Igorja Skubina k praktično tisti najbolj važni in pomembni simboliki martinovanja, to je zabivanju pipe v sod. Zdravje, Igor, zdravje, Tanja. Ta rebula izstopa po svoji sadnosti, cvetnosti, ima vse tiste lastnosti, ki jih velika rebula mora imeti. Tako na vonju, kot na okusu, svojo svežino, mineralnostjo, tole nekoliko višjo kislino, ki je značilna za letošnji letnik, samo dokazuje, da lahko ta rebula čez celo leto samo raste in bo postajala vedno boljša in boljša. Upamo, da bo ta letnik pripomogel k temu, da se bomo na koncu leta vsi dosti bolj spočutili, da se bomo nekako zaživeli spet s polnimi pljuči z vsem. Izjemen letnik za, upam, izjemen zaključek letošnjega leta in za izjemno leto 2022. Na zdravje vsem skupaj. Zdaj vam bomo postregli kuhnjo, briško kuhnjo, drugače tudi mineštro ali enolončnico, v tem primeru je to fižolova, postregla se je kot prva jed in vedno je vsebovala tudi testenine. Popečen pršut zalit z vinom, ki mu rečemo tudi toč z pršuta, postrežemo z belo polento. Za glavno jed postrežemo piščanca, domačo klobaso, repo in kot prilogo tradicionalno belo polento.
Ob zaključku Martinove jedi so gospodinje pripravile sladek kruh s grozdjem in hruške pituralke, ki so užitne samo pečene ali kuhane. Hvala, ker ste bili danes z nami. Upam, da bo leto, ki prihaja, vsaj tako dobro, ko je letnik 21. Veselo martinovanje v domačem okolju vam želimo, sodelavci in sodelavke iz Vinske kleti Goriška Brda.